Dobrodošli. Ne, se, ne, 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 bom, ne, ne, bom jaz, ne, danes bom jaz začela. Drugače, to je moj podcast, ampak Andrej ima navado, da kaj on gost, da kar začne, kada je njegovo. Dejstvo je, da je to najboljši podcast. In zato me včasih preprosto preuzame. Tako je. Dobrodošli v podcastu Pink Mess. Na moji desni lahko vidite danes Andreja, ki ga že poznate, ker je skoraj vsak teden tukaj, in pa nekoga, ki je verjetno vam malo manj znan. Zdaj pa prepuščam Andreju zaradi tega, ker je vadil za to priložnost. Prvo bi rekel, da mi je ful všeč, da sva ying-yang. Štekaš? Štekam. Z nami danes je zelo poseben gost. Gost, ki je odgovoren za gajne zaklade, če bi lahko temu rekli. Doktor Medved! Doktor Medved je, ne, to bom kar prepustil, zato ker... Vadu si, kako se reče točen, doktor plastične... doktor plastične kirurgije. Doktor estetske kirurgije. To. Da se vključim. Ja, dejte se, ker nama ne gre. Jaz sem Neva Medved, sem specialist plastične, rekonstruktivne in estetske kirurgije. Ukvarjam se pa tudi v tej specialnosti, tudi z opeklinami. No, ampak zakaj smo tu, je povisno zato, ker je estetika oziroma estetska kirurgija ena od vej, s katero se ukvarjamo in v bistvu zadnje leta večino svojega časa posvečam v bistvu tej vej plastične kirurgije. Ni skrivnost, da sem jaz bila na povečanju prsi. Opravila sem ga pri estetiki Medved, doktor Medved me je operiral in zaradi tega, ker sem dobila pol poplavo vprašanj in še na vse, iskreno, še kar nisem uspela odgovoriti, se mi je zdel smiselno, glede na to, da pač je zanimanje v današnjem času dost veliko, da se nam na enem podcastu vsaj delno pridruži tudi doktor Medved, zaradi tega, ker bo to še neko strokovno mnenje, ki ga mi dva nimava. Mama mnenje tako lajkov, ampak ne pa kot strokovni kirurgi in tako naprej. Tako da se mi zdi, da bo ful zanimivo. Jaz se že veselim. Tudi meni je veliko veselje, da se lahko tako družimo, ker je dejansko informacije, ki so zunaj, so včasih nefiltrirane oziroma veliko tega, kjer se mogoče malo izgubimo zelo usmerjenih in jasno podanih mnenjih, kjer pa vedno treba dodati malo konteksta, no, in me bo veselje in užitek, da bomo nas malo klepetali. Ja, lepotne operacije so, se mi zdi, še kar mogoče malo tabu tema, čeprav se to zdaj že kar dosti spreminja zaradi vseh socialnih omrežij in tega. Dosti časa se mi zdi, da je bilo tudi, no pa še kar je bilo sramotno, če si ti šel kaj popraviti. Tako da jaz osebno mi dosti pomeni, da pač spreminjam pogled na ta svet, ne na ta svet, na to temo, zaradi tega, ker se mi zdi, da ene stvari so take, ki pač, če si jih toliko želiš popraviti, si jih popravi, je pa zdaj sta spet tukaj dve skrajnosti, ne, hitro lahko greš pa v uno skrajnost, ki te pa zanese preveč. Neko vodilo je, da v bistvu pretiravanje v nobenem primeru ni nek dobrodošlo. Ampak da se vrnemo mogoče na ta nek predsodek, o katerem govorimo v zvezi z neko plastično estetsko kirurgijo. Zdaj mogoče bom naredil ne čist najbolj elegantno primerjavo. Ampak v bistvu ljudje se običajno nekako nekih novosti, prvo nek refleks je neko strah, je bojazljivost. In zdaj, če bi se vrnel, rekel, 200, 300 ali kolikor let nazaj, ko so prvič frizeri prišli, recimo, da tako rečemo, ljudje, ki se niso nikoli strigli, zdaj nekdo je strigil, gotovo je bilo z veliko mero neudobje, je bilo tudi zelo sprejeto, aha, zdaj pa nekdo ti to dela. In v bistvu, to je res ena taka ekstremna primerjava, ampak govori o tem, da v bistvu mi se rabimo svoj čas, da se privadimo na novosti in običajno je to pospremljeno za neko z nekim nelagodjem. In veliko energije in časa je v bistvu potrebno preteči, da pride do nekih, da se sprostimo v zvezi s tem. In estetska kirurgija, ki je nekako vstopila tudi na naše področje, je vstopila skozi zvezde, skozi na ne tak senzacionalističen pristop in v bistvu je večina ljudi to nekako s tem povezuje. Z leti in v bistvu pa nekako približujemo estetsko kirurgijo tudi v bistvu vsem ljudem. Ker namen tega je, da
izboljšamo kvaliteto življenja vsem, ne bom rekel zdaj nekak zvezdam. Vsi se želimo dobro počutiti oziroma želimo biti zveze svojega življenja, da se fajn počutimo in to je tisto, kjer estetska kirurgija lahko zelo lepo pomaga. Tako je. Ne bi eno dejstvo preveril. Dej. Aha. Frizeri šele 300 let. Ba, to se zdaj povedal. Ja, se mi zdaj. Se zelo ne preveril. No, dajmo, prosim, gospod doktor, malo bolj tele korektni biti. No, Andrej, tvoje mnenje o lepotnih operacijah? Zdaj, moje korenine so iz Srbije. Yeah. Mene oče učil ene določene stvari in vedno, ko je prišlo do te teme, je bil tako, beži, beži, sine. Beži od toga, to je pa cela umetna, to pa ne. Moje mnenje, definitivno se je spremenil, odkar si ti šla, ne vem, poseg. Jaz sem prej drugač tole piko šel od strana, ta vidite? Čist zafejlal, na momenju. Na momenju. To bomo dal ven. Zafejlal totalno. To bo piske. In potem nikoli nisem šel na nič tazga, niti ne razmišljam, da bi šel. Imam eno vprašanje potem, če se da nekaj povečati, pa ni tist, kar zdaj mislite. ne delamo. Moje mnenje, izboljša se je, odkar je gašla na operacijo, vsem pa mislim, da do neke mere bi vsak mogel biti zadovoljen sam s sabo. Ja, itak. No, sej to bomo v bistvu imeli v teh zgodbah, teh dveh, ki jih imam pripravljenega za doktor Medveda, ki jih bo komentiral zraven, zaradi tega, ker je zanimivo vprašanje, ne, do kjere mere ti lahko operacija pomaga? Če si ful nezadovoljen sam s sabo, ti verjetno tudi operacija ne bo pomagala. Kdaj, kako vi pol pr stranki vidite, določite, da je primerna za operacijo in take stvari, ampak to bomo govorili, ko bom prebrala zgodbo. Tako da mogoče najboljš, da kar začnemo. Sem kreten, ker sem priznal svoji ženi, da mi ni več privlačno po plastični operaciji. Ne. Nisi. Da slišmo. Majte, mogoče mi kako prvo mnenje na prvo žogo. Na prvo žogo. Spet tukaj vedno manjka malo konteksta. Ja. Zdaj v bistvu nastop tukaj je tak, da bo rekel, da v estetski kirurgiji je tudi zelo, pri vseh teh posegih je zelo pomembno, da imamo ob sebi nekoga, ki nas spremlja in podpira. In zdaj iz tega nekak naslova bi sklepal, da mogoče stvari niso bile čisto ravno skomunicirane, predne se je gospa oziroma partnerka izpustila v to. In kaj mislim, da je ključ v komunikaciji? Ja, najbolj za kar preberem, pa bomo videli. Moja žena je pred kratkim imela plastično operacijo. Pred posegom sva se o tem pogovorila in sam sem bil proti, ampak odločitev na koncu ni bila moja. Zdaj izgleda čudno. Iz njenega obraza so ji sesali maščobo, povečala se je ustnice, dvignili so ji vrat in še druge stvari, ki jih sploh ne razumem. Malo me spominja na lutko in to me straši. Zdaj je že popolnoma okrevala in želi si, da bi bil najen odnos spet normalen, da spet jaz dajem pobudo za intimo. Trudim se dajati pobudo, ampak ne toliko krat kot včasih. In vedno poskrbim, da je v sobi res minimalno svetlobe. Go, boh pomagi, da v temi. Da je nam videl. Ni bilo verjetno romantika. Ja. Dim light ima svoje prednosti. Vsaj kaj je. Čista tema. Zdaj je minilo od operacije že nekaj mesecev in malo me je strah pogledati. Seveda je to opazila. Silila je vame, da je povem, kaj me muči. Poskušal sem jo prepričati, da sem samo utrujen od službe, res ji nisem želel povedati resnice. Potem pa se je pred nekaj dnevi pred mano zlomila in začela jokati. Vprašala me je, če je mama Fero. Rekel sem ji, da ne, vendar je vseeno želela iti čez moj telefon. Dovolil sem ji, ker vem, da ne more na njem najti nič, kar je narobe. Celo uro je brskala po telefonu in ko ni ničesar našla, me je zopet vprašala, zakaj sem se spremenil. Hotel sem ji pojasniti, da trenutno pač nisem tako zainteresiran. Nič, kar sem rekel, ni bilo dovolj. Še naprej je vrtala vame in končno sem ji povedal resnico. Nisem bil nesramen ali oster. Samo povedal sem ji, da me njen obraz ne privlači. Vprašala me je, če zato zdaj ugašam vse luči in rekel sem, ja. Ok, to se izgleda opazil. Spravo sem tako ura, dve, dela se kosilo, vse luči ugasne. Tako fle, ono si da, veš, kaj delajo delavci,
uno na glavo, pa tako kuha dol. Je pa, gleda, kva reže, gleda. Čakaj, dobro varno konca. Začela je jokati in rekla, da potrebuje čas na samem. Spakirala je in ošla k svoji sestri. Od takrat sem bil ozmerjan z vsemi žaljivkami, kar obstajajo. Ženina sestra in vse njene prijateljice so rekle, da sem kretin, ker sem užalil izgled moje žene. Res sem se trudil, da ne bi ženi rekel nič, ampak ne moram se prisiliti, da mi je moja žena všeč. Še vedno jo ljubim, ampak njen obraz je zdaj res čuden. Izgleda kot moder vesolec iz filma Peti element. In to je zgodba. V bistvu sprašuje, če je kreten. In ker jaz si nisem znala to predstavljati, sem poiskala to sliko vesolca, ker nisem gledala tega filma. In sam, da vam jo pokažem, kako je on jaz, zdaj jaz predstavil. Jaz nisem jaz vedela. Jaz vem, ker drugač film je dober. Film je dober. Yeah. Ampak nekako tudi iz tega, iz te slike sodečje se nakazuje. Ja, razumem nekak. Čak, on jo je primeril s to sliko. Uh-huh. Ja. Ja, predstavljam si zaradi tega, ker je šla na lepotno operacijo tega, da so izsesali vso maščobo, da se ti pač res pol vidijo te kosti. To sem pa videl lih na TikToku enega kitajskega kirurga. Ste videl to? Kad delajo te facelifte? Ja. Pa kaj je ful neki trend postal, da jih čist spremenijo. Zdaj, to je, tukaj se, da se malo vključim, zdaj, ta ja. Zgodba je lahko malo zabavna, če imamo tako malo uložke, ne? Pa če se vrnemo na neko ja. Intima, zdaj, gospe, ona pa če je v bistvu res v stiski, kar je v bistvu velikrat vidimo in spremljamo tudi v naših ambulantah, ko se pogovarjamo zakaj. Zdaj, mogoče ta, v bistvu zelo, ta slika, ki je ta plava laguna, no, da rečem, ki smo, je v bistvu dober film, prvič Peti element, v bistvu nekako nakazuje, kaj je tist trend, ki v bistvu govori o nekem mladostnem obrazu. Zdaj, to je res ekstrem, mm-hmm. ampak mladostni obraz je tisti, ki ima v bistvu linijo V, ne? Ker imamo polna lička, v bistvu definirano čeljust, v bistvu vrat je, vrat v bistvu nalega in v bistvu je tak zelo jasen kot in to je mladostnost. Uh-huh. Ta V oblika se z leti spreminja v A obliko, kjer v bistvu dobimo mešičke spode in se v bistvu obraz začne spuščati, širiti in zgublja definicijo vrata. Spravo, ta slika je nekak ekstrem z zelo podarjimi ličnicami. Uh-huh. Zdaj, v želji, da nekdo izgleda, da nekdo si zastavi, da je bolj mladosten, zaradi tega v bistvu poudarijo, veliko krat poudarjamo lica, rečem, podarjamo, ker sem v bistvu jaz v branži z vejalcem, ampak bom rekel, vedno je treba vedeti neke omejitve, ki so tu. V želji, da naredi nekaj res vrhunsko, se lahko pride do nekih pretiranih izgledov. In zdaj tukaj, da mogoče se navežemo na občutke gospoda, ki je tu, ki je bil seveda zraven, je, ker ne razume, ker je zelo lepo opisal in še stvari, ki jih ne razumemo. Zdaj, tisto, kar ne razumemo, v bistvu je nam je tudi teže sprejeti. Ne? On tukaj je pokazal neko podporo, ampak v bistvu vidimo iz zgodbe, da osnova, zakaj zdaj imate težave, ni operativnem posegu. Spravo, gre v neke nesigurnosti, ki je v bistvu jo, ki se je pokazala na njenem primeru za nekaj drugega, ampak da mogoče zdaj, da se ne zapletamo v to. A se doskrat zgodi, da pride nekdo, ki si želi opraviti lepotni poseg in se pol njegov partner ne strinja s tem. In pol ne gre na to. Ali pa tudi, da gre, pa ima ta pol glih tako probleme zaradi tega, ker se je to zgodilo. Mislim, verjetno pridejo pacijenti z vsemi vrstami problemov do vas tudi v odnosih. Tako kot sem tudi prej že prej malo namignil. Ja. Zelo pomembno je v tem, da v bistvu izbira ali pa želja, spravo, želja mora biti realna, spravo, kaj si nekdo želi. Zdaj, če je želja realna ali pa je v bistvu posledica staranja, posledica nosečnosti, posledica neke poškodbe, posledica nekaj, kar se ti v življenju zgodilo in je odraz tega, da v bistvu mi lahko nekaj v bistvu izboljšamo, naredimo pozitivno spremembo. Običajno take želje niso pospremljene z negativnim oziroma nepodporo svoje okolice. Podpora okolice se ponavadi vključi takrat, ko v bistvu iščemo nekaj, rekel, mogoče malo bolj ali Outgoing. Spravo, neko dekle, ki ima v bistvu lepo postavo, pa mu rekel si želi pa res velikih prsi. Ja, razumem. Ne, zdaj, tisto, kar je neka, no, spravo, da nadaljujemo to zgodbo, če je želja prava, potem je tudi podpora prava. Ja, razumem. Ja. Spravo, tudi recimo, tudi Andrej, ko je rekel, da v bistvu ni doprej nekako ni, ampak zdaj, ko sta bila videla na tej poti, v bistvu je bil zelo supportiv,
Kljub temu, recimo, če bi se mi pogovarjali, če bi se mi dva, če bi se pogovarjali, pa bi jaz vprašal, ali bi bilo zate pomembno, da si Gaja poveča prsi, bi on se skoraj 99,9% rekel, da v bistvu ne toliko, zato ker v bistvu ta sprozanga, to ne bi bil decisive moment, ok, zdaj pa mi dva bova, zdaj skupaj, če pa se ne nadvi prsi, pa ne bova skupaj. Spravo, pravi partner je tu, da v bistvu upošteva in podpira željo svoje partnerke in na to ne vpliva, ne odloča. Se pravi, če reče, aha, Gaja, zdaj mi dva, če hočeva imeti naprej, moraš se ti povečati prsi. To definitivno pol ni v redu odnosu. Tako, in tudi če imamo komunikacijo, včasih se zgodi, da pride tudi partner z malo bolj, da rečemo, velelnim pristopom. Ja. In v komunikaciji v ambulanti, tako da ti partneri so pospremljeni ven iz ambulante. Zato, ker to ni... Iz naslova, ker v bistvu odločitev za poseg mora biti na tistvu, ki dela poseg. No, čeprav tukaj zdaj se res sliši, kada je ta gospa šla v res ekstreme iz danes na jutro, da pač se je kar res dost posega opravila na obrazu, ne vem, ker tudi jaz, itak pa če staram, pa že razmišljam o tem, da pa si bo pa verjetno mogla dati malo botoksa in vseh teh stvari zdaj. Se mora iti filter čez moj obraz, ne? Se Gaja stara, ne? Ja. Ne, Gaja mislim, se stara, brala sem na, ne, slišala sem na TikToku, evo, da zdaj to vprašam iz prve roke. Slišala sem na TikToku, da če pri 25-ih začneš tako z malo pa po malo botoksa, da se pol ful lep staraš. A to drži? Ja, jaz bi rekel, ker en blunt ne, ne. Dem, ne, pa zato, TikTok kar... teorija je šla v vodo. Ne, veste kaj. Zdaj, tisto, kar je, spravo, mi smo, temu se reče, v bistvu je tudi crkovni termin, se temu reče prejuvenation. Spravo, da mi preprečujemo v bistvu staranje. Ampak zdaj, v bistvu, spravo, koncepti estetske kirurgije ali pa in estetske medicine, no, ni vse samo nošen, ampak so tudi ponila, so botoksi, ne, je v bistvu preprečevanje nekih stvari. Ampak zdaj, recimo, če pri 25-ih nekdo, ki ima mimiko, ki nima nobene gube na obrazu, ker botoks kaj naredi? Spravo, jaz kot najstnik, že kot najstnik sem imel, jaz rečem, da imel fokusiran, sem bil fokus. Ne? Zdaj, ko se jaz pogovarjam, imam fokus in jaz bi imel drugače tle tako zarezo. Ampak če jaz ne imel te mimike, tudi svojega 30 leta ne bi imel te gube. A ne, zdaj, da jaz pri 22-ih ali 25-ih začnem si to dajati za to, da čez 30 let, spravo, mi vedno nekako spremljamo, kaj je dinamika ali kaj je nekaj, kar prihaja do tega. Zato, da mi rečemo, zdaj bomo pa naredili vse za to, da se nekaj ne zgodi v prihodnosti, je v bistvu overkillno. Razumem. Tako je, ne? Ja, to je splošeno, ja, pri 25-ih, ker kakšen 25-letnik bi lahko imel koristi od tega, da uporablja botoks, to bi bil jaz, ne, recimo, ker pač je bilo to moja mimika in jaz mi me naredi bolj strojega. Če pa v bistvu tega nimaš, je pa potem odveč to delati. Ne, zato, ki je potem tista v bistvu nek balans med tem, ali je to zdaj, to je estetski biznis, ne, ali estetska medicina, tako. Vista medicina. Absolutno. Ne. Okay. Zdaj imam še eno vprašanje, ker sem se gliš na to, ker pač vem, da predvidevam, da je več strank žensk, sem tako, to je zdaj predvidevanje moje. In če ni skrivnost, ker vem, da polka vas ne bo več zdravila, mama eno tako zgodbo in zdaj glih prišla na pamet, koliko je bilo najnižja starost, da si je nekdo prišel nekaj popraviti? Verjetno predvidevam, da to so bili kaki filerji ali pa kaj takega. Predvidevanje napačno. Napačno. Ne, zato, ker pri mladih, se pravi medicina ali pa kirurgija, malo sem povedal. Ni problema. Medicina in kirurgija se ukvarja z, bom rekel, estetsko mi preoblikujemo nos, ampak v bistvu pri nekomu, ki ne more dihati, ne, v bistvu to funkcionalno. Za nos, ja, tako. Recimo. Druga, prvi estetski posegi se upravljajo tudi na popravi ušeska, recimo štrlejša ušeska so pri otrocih lahko, jih lahko zelo zaznamuje. In to je v bistvu tudi en tak poseg, ki je v bistvu estetski poseg. Recimo nekatere dekleta v puberteti imajo to smolo, da v bistvu tudi prsi zrastejo do take velikosti, da so funkcionalno in estetsko, ampak predvsem funkcionalno moteče in v bistvu take operacije izvajamo. Po definiciji mlajših od 18 let načeloma ne operiramo razen v takem primeru, kjer mora biti, kjer je to v bistvu, kjer je to medicinske. Kjer jih obira nekje, ne? Tako, okay. Spravo se mi potem to zdravimo. Pa recimo... Polnilo pri 18 letih pa v bistvu je
bo rekel, da je se, to je zdaj ta nek trend, bo rekel, povečanja ne prsi, ustnica. Ja. Ampak jaz mislim, da je to vseeno prezgodaj. Ja. Zato, ker tudi nedavno sem tudi pač imel en poglobljen pogovor tudi z mlajšimi, kjer v bistvu želja potem, da ti pripadaš oziroma da dobro zgledaš, je v bistvu ena taka past, kjer se veliko in otrok in mladostnikov in mladih ljudi v bistvu pač zelo zgublja. Ja, se pravi, če, ampak tako po zakonu, ne, ker glih mava to zgodbo pol, da je pač ena mama svoji 17-letnih čerki podpisala in se je lahko šla povečati ustnice, zato me zdaj to zanima v bistvu. Če bi prišel starš in pač podpisal, ne vem, 16-letnemu, 17-letnemu punci, no, v tem primeru otroku, vi jim pač lahko naredite ustnice. V teoriji, ja. Ampak kot pač kirurg. Jaz osebno pa tega ne bi naredil. Mislim, bi to odsvetoval. Pa se ste vi šef. Ja. Mislim, vse? Ne. Tako. Zdaj imam pa jaz dva dobra vprašanja. Ok, daj. Ok, prvo je najbolj očitno. Je kakšna metoda za povečati meča? Ja, trening. Prosti. Iz prve? Pa dobro, tako mislim. Ne, drugač, je. Ampak je pa res, da v bistvu tukaj je spet zelo pomemben kontekst. Ne? Se pravi, daj. Evo kontekst. Osebni. Osebni kontekst. Andrej, mogoče moraš malo pred zgodbe razložiti, da, okay, bom, ja, bom. Da bo razumel, zakaj te to zanima. Že od mladih nog me nekaj drži nazaj. Okay. Če je to res zdravstveno potrebno, zdaj razložim. Jaz ko ostanem iz posle, doktor, okay. Mene noge kumi držijo. Okay. Jaz to rabim. Razumem. Jaz sem treniral, jaz sem hodil, jaz sem tekel. Jaz to rabim. Okay. A obstaja kaj? In meče se ne povečajo. Kako to... Ja, zato je pomembno, kaj je tisti motiv. Ne? Tudi zafrkavali so ga zaradi tega. Je bil že bullet. Tako da mentalno zdravje je tukaj, evo. Kdaj, v kateri starosti? V še zdaj. To je absolutno na nuli. Jaz vidim, da je v bistvu zelo zaznamovalo tvoje življenje. Ja, ja. Ker se vidi, da v bistvu si zrasel z enega zelo nesamozavestnega, nesigurnega, mladega... Da, ni treba zdaj tako, ampak ja, ok. Ja. Res, to je, zdaj, kaj bi mi da naredila v tem primeru? Ne, ampak res, to je možno dejansko povečati. Je možno, ampak zato, kontekst je pomemben. Da mi naredimo, da mi povečamo meče na način, da v bistvu bojo zdaj držala te pokonci, ne morem. Okay. Zdaj, te, ker mi, če hočemo povečati mišično moč, da zdaj tako rečem, ne, jo moramo narediti, izgraditi mišice na tistem delu. Uh-huh. Mišice pa ne moremo zgraditi. Uh-huh. Spravo, gre za v bistvu neko obliko mišic, ki pa tist, kar mi lahko naredimo, je, da oblikujemo meča, kjer uporabimo ena metoda, je v bistvu uporaba lastne maščobe, kjer v bistvu z lipofillingom mal izpolnimo in mal izboljšamo polnost tega. Druga opcija so pa dejansko se uporablja tudi vsadke. Vsadke prav? Ja. Vseh datle, res se nekako položi v gubo kolensko kotanjo in v bistvu zdaj pa dobimo neko obliko meč. Ampak zdaj, da se vrnemo, ali bo zaradi tega noge močnejše, ne bojo. Kvečem, v bistvu bo težav več. In zdaj, če je nek športnik aktiven, bojo te vsadki kvečem oteči, zato ker bojo pač tam. Mm-hmm. In zato je, bom rekel, če mi nekaj korigiramo za sliko, je še zmeri v bistvu tvojle Photoshop, konkretno, za sliko. Če hočemo dobro zgledati na plaži, je ta konkretno, se pravi, kadarkoli so vsadki v povezavi z mišicami, in ta je, v bistvu tukaj imamo zelo malo nekih lastnega pokrova in ta vsadek lahko postane bolj vidljiv kot drugače. In zdaj pa vidimo, da naredi potem kontraefekt. Ne? Zdaj potem se vsi sprašujejo, kaj pa je zdaj ta bulan, tam, kjer v bistvu ne bi smela biti. Ne? Mm-hmm. Koliko se pa ljudi odloči za to? Je, procent za to je zelo, zelo mehen. Ja, sem osebno tak vsadko nisem ogreval, ampak je pa res, da tudi Slovenija, bom rekel, po številu nekako vseeno malo mehna in take, bom rekel, tudi v svetovni populaciji, zbrav, en procent posegov, ki vključuje to, je zelo, zelo mehen. To je Amerika, ne? Ja. Verjetno. Ja. Ampak, če se pa vrnemo zdaj nazaj... Jaz imam še... Pardon. Prej ne vem, če sem dobro slišal. A vi tudi upravljate te operacije, ko v bistvu fanta spremenite v punco in obratno? Ta del
določene faze lahko tudi jaz naredim. V smislu, se pravi, če gremo, zdaj, še ko sem, v bistvu še pred leti, ko sem tudi delal v bolnici, sem bil vključen v timu, kjer smo sodelovali oziroma kjer smo šli v preobrazbe, kjer smo delali preobrazbe spolov. Zdaj, nekaka delitev, zdaj, ko gremo iz moškega v žensko ali žensko, iz ženske v moškega, je nekako do neke mere razdeljeno med specializacijami. Kadar gre rekonstruktivni postopek iz moškega v žensko, tukaj so ponavadi vključeni urologi, ker v bistvu je sam poseg, osnova tega posega, vsaj kar se genitalije tiče, da v bistvu treba nekaj odstraniti. Ko se pogovarjamo iz ženske moškega, je pa treba narediti rekonstrukcijo v bistvu moškega organa. Pa so to čist drugačne postopke. Ja, drugačne v bistvu postopke. Ta rekonstruktivni del običajno nekako je delajo, so vključeni to plastični kirurgi, ker je to rekonstruktivni element. Zdaj, ko se pogovarjamo o in ta del je v bistvu tudi v Sloveniji nihče, kot je meni znano, v nekem samoplačniškem delu v bistvu teh posegov ne izvaja. Zakaj? Zaradi tega, ker v bistvu tudi te pacijenti morajo biti vodeni. Se pravi, so vključeni v programu, kjer so, to je multidisciplinarna ekipa, kjer je v bistvu tu psihiater, osebni zdravnik, endokrinolog, kirurg, urolog, kirurg, plastik, kjer so v bistvu potem se pacijenta spremlja in šele po dveh letih medikament zdravljenja, hormonov, takrat šele gremo v postopke operativnih posegov. Ste lih omenil hormone. Okay. Da navežem, zakaj sem to vprašal. Pol vi, doktor Medved, imate možnost predpisati? Hormonsko terapijo. Dajte nehati. Mislim, jaz imam to možnost, ampak je v bistvu se je ne poslužujem. Zato, ker menim, da mora vsak delati za kar je poklican. Bomo mi pol kakšno rekel. Ok, to je to od mojih vprašanj. Misliš, v sivi coni. V glavnem. Če se vrnemo nazaj na to zgodbo, ne bom brala update-a, ga bom sam povzela. Van ga bom pa dala vspodi na YouTube, v opis YouTube-a, če ga želite sami prebrati čist podrobnega. V bistvu sta pol, je žena prišla domov po nekaj dneh in sta se pol z možem pogovorila in ugotovitev na koncu je bila, da so njo v to operacijo prepričale mama in sestra, mama jo je tudi plačala, zaradi tega, ker sta ji rekla, da pač če se ona nos zdaj popravila in vse, si bo mož našo novo, lepšo, mlajšo in tako. Tako da sta jo v bistvu one dve toliko napsihirale, da je pol ona šla na to operacijo. Mi je možno predlagala tudi, da bi pač kaj probala obrniti, če se da popraviti nazaj, kakor je bilo, ampak je rekel, da ne, da se bo že navadil, da ima drugač fulorad, da pač ne pusti, kakor je in da bo probal se naučiti živeti s tem. In ja, šla bo te tudi na terapije in da tako. Da so jo sprsili v to. Ja, veliko stvari lahko naredijo na tvoje psihi, ki si ti prej zadovoljen sam sabo, pa ti pol nekdo pač, ki ti je blizu, to je pa ubije v glavo, da nekaj rabiš. Ja, to smo rekli, ne? Okolica, ampak ljudje smo vsi, ne reči za produkt okolice, ampak smo zelo, ker smo socialna bitja, nas zaznamujejo mnenja okolice in vse, tudi naša samozavest, naša samopodoba je, tako raste. In tudi še posebej to pomembno v nekem ranljivem obdobju, ne? Ker tudi gospa je imela tudi sama, je verjetno začutila malo, ne vem, pač da staranje. Imaš neke strahove, ki so in če se ti zatečeš po pomoč k nekomu, ki te strahove še dodatno podari, se lahko hitro pride neke spirale, iz katere v bistvu težko vam prideš. Pa ne moš ti družini svoji govoriti, nareci to, če ne te vem pustu. Ja, ampak, jaz se tukaj absolutno strinjam. Katastrofa. Ampak, kakor je rekel doktor, se mi zdi, da vsaj je mogla ona v neki meri razmišljati o tem. Yeah. In, ok, one 200 pol mogoče dodala še ta dodaten puš, da je pač res to vse naredila, ampak mogoče tukaj pol tudi rekla, sta me prepričala zato, da bi malo oblažila možno, to, kar ja. Je v zakonu možno, pač ja. Problem. Vse skupaj. Koliko je pa stara ona? Ja, to pa niso nikjer dal letnic. Tako da... 25-30. Ne. Ok, ne. Moje 40. Ne, tako to med 40 in 50 let. Ja, okay. 40 plus. Ker recimo tudi opis, ki je bil nekaj, ja. Ker je so isti sali maščobo. In tu si jaz pol predstavljam, da je pač bila tako, ka moja mami in pol je pa tako zategnjena malo, pa ja. Ličke gor. Drugače opis gospoda, ne, ja. Ki je naredil. V bistvu povzame to, kar mi delamo,
med faceliftom. Ja. Zato, ker staranje na obrazu je izguba maščobe, se pravi ohlapnost tkiv, ohlapen vrat in to dejansko, to je bil ja, v bistvu dober razumem. Povzetek operativnega posega. Ampak, a lahko, recimo, kakor pri povečavi prsi, lahko ti zbereš velikost prsi. A pri faceliftu, a je to pač nek končen cilj veden isti, ali lahko ti se odločiš, koliko face liftaš? Koliko face liftaš? Je to. Povedom se skica naredi, apak, ja, ne? Ne, tisto, ne, kar... Sam ne. Mislim, skica, ja. Mi načrtujemo, dejansko, staranje obraza mi v bistvu popravljamo. Zdaj, past, ki je tu, da ga v bistvu hočeš preveč popraviti. Ne? Ja. Spet preveč dobrega ni. Ne? Ja, ja. In jaz tudi veliko tudi ambulanti uporabim, da nategnjen obraz ne pomeni mladosten obraz. Uh-huh. Noben od nas v nobeni fazi življenja ni imel ta ja. Ni tako okrog hodil. Ne, da so da vleče ustni kotiček, da so učki, uh-huh. da so učki gore zategnjeni. Tega to noben ni tako mlad zgledal. In tisto, kar je zelo pomembno, je razumevanje procesov in razumevanje tkiv, ki jih mi popravljamo. Uh-huh. In če mi tkiva damo na mesta, ki so bila prej, to je cilj operacije. Yeah. In zakaj se uporaba maščoba lipofilling, je zaradi tega, ker v bistvu z leti v bistvu naša maščoba jo telo resorbira, oziroma zgubljamo maščobo v določen. Nekateri se redijo, nekateri pa hujšajo. In namen tega je, da v bistvu dodamo maščobo, ki jo vzajemo nekje drugje, zato da podpremo in povrnemo tkivom. Uporabi se tudi za malo tudi ustnice, da se napnejo, ker je to isto, ustnice tudi začnejo tanjšati in so področja, ki z lastno maščobo lahko pomagamo. Zdaj, če pa mi vbrizgamo 1 ml ali pa 4 ml v te ustnice, si predstavljate, da je pač enkrat štirikrat večja korekcija. Zdaj, spet, past obstaja, da mi vedno moramo, če hočemo dobiti nek določen rezultat, moramo dati malo več maščobe, zato ker se en računa to, da maščoba nekako izveni. Uh-huh. In zdaj to je zdaj spet to pravo ravnotežje. In zato je operacija facelifta je ena od bolj zahtevnih. Ravno zaradi tega, ker je v bistvu je treba narediti in cilj zastaviti dobro, načrt operacije in izvedbo operacije narediti zelo dobro. Ker od tega, da v bistvu komekat kožo in tkiva napnemo, tukaj težko jih vračamo nazaj. Narava jih, se pravi, ker čas teče naprej, ampak kožo ne moramo potem, ki jo odstranimo, jo v bistvu zelo težko vrnemo nazaj. Se pravi, to je pol ful težko reverse operacijo narediti. Ja, zelo pomembno je, da se operacija izvede na začetku zelo dobro. Uh-huh. O mene kar cel obraz boli, ko o tem govorimo. Ne, pa zdaj drugače to je, mislim, zato je, tudi faceliftov ne izvajajo ravno vsi estetske kirurgije. Ja. A je kakšna stranka prišla pa rekla, da ni zadovoljna? Ne. Ne? Mislim, da je ni, mislim, ne zadovoljna, tako, da je ni všeč. Ne, dejansko ne. A so kire stranke na splošno, ne zdaj mogoče sam pri faceliftu, mm-hmm. ampak ko si naredijo neko operacijo, pa na koncu niso zadovoljne z rezultatom. Ja, da, mislim ja. Zadovoljne, ampak ne v smislu, da bi bilo slabo narejeno, ampak da, da so si drugače predstavljale. Ja. Ja. In v bistvu se zelo lepo nekako vodita v ključ, ali pa v bistvu kaj besedna zveza, ki opisuje moje in naše delo kot plastičnih kirurgov, je, angleška izvedba je boljša, managing expectations. Mhm. Se pravi, mi, ko se odločamo in določamo cilje operacije, moramo jih zelo jasno postaviti, kaj to je. In zdaj, pacijenti prihajajo z neko željo, mi prihajamo z našimi izkušnjami, kaj, v bistvu, kaj lahko naredimo. Še tret faktor, ki je pa v bistvu, ki ga pa ben ne ve, je pa v bistvu tudi, kako bo je tkiva tudi odreagirala. In se pravi, to so zdaj želje, tudi možnosti tkiv in kaj mi lahko naredimo. Potem pa tle še ta element, psihološki element. Kaj motiv zato, da mi se lotimo, oziroma kaj je tisto, kar v bistvu je zaznamovalo, zdaj, kar sva rekla, ne, jaz želim imeti bolj pač meča, ne, hočem imeti. Ampak če je bil cilj, da hočem više skočiti, pač in jaz bi rekel, ok, idemo to narediti, ne bo višjega skoka, pač nisva naredila, nisva dobro pozicionirala, kaj je naš cilj in ga nismo dosegli in to pomeni, da je bila ta operacija v tem smislu bila neuspešna. Da, sem verjetno velik takih kirurgov malo hajpa, po domač povedam. Mislim, ne, ja, ne bom, to se ne bomo spuščali. Vsak dela, vsak sledi svoji filozofiji, svojem pač prepričanju, kako je. Ampak dejstvo pa je, da če
Če je tudi, da rečemo to, tudi kaj se pogovarjamo o partnerskih stikih. Velikrat se zgodi, da življenjski mejniki, pač neke ženske, ki ima občutek, da ima, neki ima, ki ima težave v zakonu. In zdaj ima želj, ima in zaradi tega misli, da je v bistvu, ker ona ni, ker ima, da mu rekel, da ima premajhne prsi. Uh-huh. In zdaj potem ona reče, aha, moj cilj je, da se mu povečala prsi, da bo svojo partnerju bolj privlačna. In mi, bom rekel, naredimo ta poseg, ima lepe prsi, po matematično določeno, vse je tam, brdevičke so tam, razmerja so prava, proporcije so pravi. Ampak ona v bistvu potem svojega partnerja ne zadrži. Ja. Mislim, da pa je, da bo, ne, s tem. Tako. Ja, samo in... ona že itak ni šla za pravim razlogom na operacijo. Tako je, ampak ona je potem, ona v bistvu lahko ta prenos nezadovoljstva, ker v bistvu cilj ni bil izpolnjen, cilj je bil, da ohrani partnerja, ga ni, v bistvu se lahko zgodi, da potem to nezadovoljstvo gre v drugo smer. Ja, razumem. Zato je to en tak zelo tak poenostavljen primer tega. Recimo, pač da greš ti iz pravega namena na operacijo. Ja. In v bistvu o tem govori pa tudi druga zgodba. Dajmo slišati, super. Tako da se je lepo navezal. Moški, s katerim hodim, je plastični kirurg, ki bi moral opraviti mojo operacijo pomanjšanja prsi, zdaj pa tega noče narediti. V bistvu ni vprašanje, aj kaj karkol narobe, ampak sam zgodba. Avgusta imam v planu plastično operacijo pomanjšanja prsi. Imela sem že prvi poseg na kliniki, posvet. Imela je že prvi posvet na kliniki. 3 mesece pred operacijo pa imam tudi posvet s kirurgom, ki mi bo opravljal operacijo. Pred 2 mesecema sem začela hoditi z moškim, dajmo mu ime Matevž. Res je super. Povedal mi je, da je plastični kirurg in prešinilo me je, da morda pozna kirurga, ki bo operiral mene, vendar se mi je zdelo, da še takrat nisva bila na točki, da bi mu povedala za svoj poseg. Zdaj se poznava bolje in sva uradno par, zato sem mu povedala za svojo operacijo. Povedala sem mu, da bi naj bil moj kirurg najboljši, saj se specializira na področju rekonstruiranja prsi po raku na dojkah. Najprej je bil tiho, potem pa mi je rekel, naj pogledam, s katerim kirurgom imam posvet. Ko sem pogledala aplikacijo, sem videla, da je tam napisano njegovo ime. Damn. Oba sva bila v šoku. Damn. Ampak kako to prej ne veš? Ja, ne vem. Ja, ni hotel pojeti, hotel bi tu. Ne, ampak tako nas prašla, kako ona, ki se je odločila, da gre na operacijo, pač ni izvedla imena kirurga, to mi je samo. A nisko se to verjetno odločaš, ne? Ja. Predvidevam. Tukaj moram se vključiti. To ni zgodba slovenska, tako. Ne? V Sloveniji, ja, takoj veš. Ampak večetno so tam ameriške toliko večje klinike. Zato, ker so velike klinike, ko so velike klinike, v bistvu tudi takrat, ko se ti prijaviš na veliko kliniko, v bistvu ti želiš pač poseg, ne? In tudi v bistvu kirurgi v tujini nekako pride v stik tudi s pacijentom v, bom rekel, enem drugačnem dobi kot pri nas. Ja, malo je drugačno. So patient educatori, tako in šele ti kirurga ga vidiš ob konzultaciji in potem na dan operacije. Ja, tako da je pri nas boljš, ker je bolj osebni. Oseben odnos. Ja. Tako manj osebne kot je pri nas. Ja, verjetno, ker je toliko več folka, ne? Ja. Treba malo bolj šopati te stvari. A tako je boš, ajde, čopenzi, hopenzi. Ja. To velike imamo tam, daj pej. Okay. Potem pa je Matevž rekel, pozabi na operacijo, tvoje prsi so preveč lepe, da bi jih spreminjali. Ne bom te operiral. Bila sem užaljena in mu rekla, da se ne more odločiti, kaj bom jaz počela s svojim telesom, on pa mi je rekel, da se lahko. Rekel je, da se ne bo dotaknil mojih prsi, ker so lepe, ker imam jaz body dysmorfijo. Rekla sem mu, da starejša kot sem, bolj povešene prsi imam, on pa je odvrnil, da je to naravno in da bi prsa morala tako izgledati. Ko sem ga vprašala, zakaj potem dela, kar dela in zakaj se je predtem strinjal, da bo on na meni opravil poseg, čeprav je mislil, da ga ne potrebujem, je rekel, da je takrat bilo drugače, ker nisem bila njegova punca. Zdaj pa ne pravi le, da ga ne bo izvedel, ampak je rekel, da bo prepovedal tudi vsem ostalim kirurgom, ki jih pozna, da opravijo poseg na meni in tudi kirurgom v tujih državah. Ja, kada lahko to naredi? Ja, verjetno ima veze in poznanstva. Očitno je ful dober. Ne, da je še James Bond. Ja, glavni ameriški kirurg res. In pozna vse kirurge, tudi v Slovenijo bi prepovedal. Pomagaj. Ja, to je v bistvu ta prvi del zgodbe. Pa imam še v bistvu update, ki ga tudi lahko samo v bistvu na kratko povzamem. Bistvo je, zakaj pol v update-u, zakaj on njej ne dovoli. Zato, ker on misli, da ima ona body dysmorfijo in da mora to rešiti s terapeutom, ne pa na način, da gre na operacijo. To je pač point te zgodbe, da še kar bo na koncu, ko sta se pogovorila, on to
preprečil, dokler ne dobil on potrdila od terapeuta, da pač je res želi na operacijo, ne zaradi tega, ker ima probleme s svojim telesom, ampak zato, ker pač ona je drugače samozavestna, ampak sam pač bi ta operacija pomagala. Tako je pač bil pol konec vsega tega po njunem pogovoru. Meni to zveni prvo šlo na dol, pokaj sem slišal to za potrdilo, je šlo pa na gor. Ker ti ne moreš enemu preprečati, da nekaj naredi. Tu če je to tvoj partner, ne. Sam, če se pa res hoče prepričati, da je to njena mentalna težava in to ni fizična, kakor vi pravite, niso pravi motivi za tem, ona se ne zaveda, kaj bi mogel biti pravi motiv za tem, pa je pa to dobro. Samo to, da je prepovedal. On je v bistvu iz tega razloga, ker je še pol ona to dodala v dodatnem opisu, da se tudi, da se noče sleč pred njim in take stvari. Iz teh razlogov je pol on v bistvu sklepal, da pač niso pravi razlogi za to operacijo. Ampak, kar men tukaj, iz vidika tega kirurga ni bilo všeč, tako, ko mu je že ona rekla, da se je on strinjal za to operacijo, ko njej ni poznal. Zdaj, ko jo pa pozna, se pa pač ne strinja. Ja, ta je, bo rekel tak, ne, bo rekel, ne rečemo dvolično, ne, da je ena taka pasta, ne. Ja. Pravi, to pomeni, da v bistvu kirurg ima dvojne standarde za, bo rekel, za svoje paciente, pa za svoje bližnje. Uh-huh. Kar pač bi tle mene malo zaskrbelo. Oziroma ne, kar je, tako, tudi ta zgodba, ki je, zdaj, koliko je, koliko tega je dejansko v takvim sosledju bilo, ampak izpostavi določene stvari. Ja. Načeloma je, ti, mislim, če delaš neke stvari na drugih ljudeh, ali pa pač če misliš, da je dobro za ostale, ali pa da drugače rečemo, če se postavimo v svojo vlogo. Se pravi, nobene operacije, ki izvedem, ne bi bila ali poseg ali operacije, ki ne bi izvedel na moji partnerki, na mojih otrocih, na mojih starših ali bližnjih, da pa, te skrajšam. In tukaj pa, se kriterij ne spremeni. Ja, ampak to, ok, ona je pol itak rekla, da v vsakem primeru bi se ona zdaj poiskala noga kirurga, ki je izvedla, da je pač to njen partner. Pa lahko kirurg operira svojega partnera? Lahko, drugač ni. Pač mislim, sam ponavadi se vrtni ne odloči. Ne, to tisto, kar je tukaj, je, tako, ta del je zelo pomembno, zdaj, kako ti, če ti lahko, bom rekel, se koncentriraš, oziroma, če tebe to ne moti. Ne? Ja. Mislim, moti, če te to ne ovira. Ampak koncept pa je zdaj ta, tukaj ona dva imata za nestrinjenje, ona pač je izpostavlja, da se v bistvu ne sleče, da je, če vam povem, da je to v bistvu je pogosta zgodba, ki jo mi slišimo v ambulanti, ker v bistvu zaradi ohlapne kože, zaradi trebuška, ki ni ve, zaradi prsi, ki so ohlapne, ponosečnosti, v bistvu se ženske imajo res, se zakrivajo pred svojim partnerjem, tudi v intimnih odnosih in to je nekaj, kar v bistvu močno vpliva na kvaliteto tvojega življenja. In zdaj recimo gospod, ki je pač kirurg, jaz kot kirurg ali pa on kot kirurg, je videl, da se gospa za to odloči, ker je ne samozavestna. Zdaj treba je bilo videti slike, kakšne so. Ne? Ja, razumem. Rečemo, da damo malo več objektivnosti v tem. Ampak še zmeri je tisto, kar nas zaznamuje, je izrazito subjektivno. In zato je tudi veliko grede to, recimo neka napaka na nosu, ki v bistvu, ki jo ti zaznaš, in vsako jutro gledaš, sproti vsako jutro ostaneš in gledaš svoj nosek, ki ti ni všeč, vsak dan to gledaš in v bistvu zelo malo tvoje okolice lahko se uživi v tvoj problem. Ja, razumem. In to je dejansko srž tega. Ampak sej na konc dneva, zdaj spet ne vemo dosto o tem v njunem zakonu in iz česa ona zdaj res izhaja, kaj je ti spravi razlog za njeno operacijo, ampak sej jaz, pač mislim, razlog za operacijo je drugač pač neka ne samozavest, oziroma pač nekaj, kar, čeprav, ne vem, jaz recimo lahko iz svoje izkušnje, iz mojega razmišljanja povem tako. Mene moja prsa niso tako ovirala, da bi jaz zdaj rekla, joj, sem ne samozavestna, nočem se pokazati, ni mi zaiti na plažo, kakorkol. Sem pa pač vedela, da je to veden nekaj, kar si želim spremeniti, ampak da ne bo pa igral take vloge pri mojem življenju, da če pa jaz zdaj tega ne spremenim, bom pa imela, ne vem, bistveno slabše življenje, da bom imela slabši pogled na sebe. V mojem primeru. Tako. Ni mi to zdaj povzročalo toliko stvari na samozavest. Mi je recimo zdaj ful boljš, ampak v tistem trenutku, ko pa jih nisem imela, pa ne bi zdaj rekla, da bi to zdaj ful slabšalo moje življenje. Tako, no. Ona je sam skozi gružila, da si jih želi. Ja, odkar me je poznal. Ampak ni pa zdaj to vplivalo na tak na negativno, preprednjih nisem imela zdaj ful negativno na moje življenje. No, pač to je moj vidik. Ampak vem pa, da so pač punce,
tudi ko se z njimi pogovarjam, ki jih pa to toliko obremenjuje, da ja, isto se recimo sploh ne morejo sleči pred fantom in tako. Ja. Zdaj, In v takem primeru se to, mislim, sta seveda dve, zdaj ko gledamo, se pravi, nekdo, ki ima, nam rekel, velik nos, da bo Ne? In ki ima, nekdo, ki ima velik nos. Sorry, ko ti mene zdaj gledaš? Ko me gledaš? Ja, mislim. Ne, tudi vi mene gledajte. Okay, ni sploh potrebe, da kamarkoli se zdaj v smer pogled tukaj. Nadaljujemo. Slučajno sem gledal proti tebi. Ampak vsi me to gledal. Kukar, da ta ledeni čaj nima kalorija, veste. Da še jih res nima? Ja se. Jo, jo. Kaj se je rekel, da bi rajš vodo. Ne, se ledeni čaj nima kalorija. A me v trebu gledam. A gledam v trebu. Andreja, ta spontanost in iskrenost. Ja, oči se gledamo, oči se gledamo. Tudi fanti hočemo se gledati oči. Oči me gledam. Ne, no, ampak da tako rečem. Se pravi, nekdo, ki ima objektivno velik nos, ima lahko vrhunsko kariero in ga ne bo zaznamovali. Ja, razumem. Nekdo, ki ima v bistvu relativno ok nos, pa lahko trpi celo življenje zaradi tega. Kako to mislite kariero? Na splošno življenjsko. Ja, mislim, da, da, ja, pač da ne bo, kariero, pač, da ne bo ovira. Da si uspešen v službi, da je to, da, ne, zato ker te to v eni strani lahko izgradi ali pa pač te oblikuje, ampak te oblikuje dober, ne, se pravi, zaradi tega si ti neka tvoja ali neka slasnost te lahko učvrsti, ne, kar te ne ubije, te ojača, ne, bom rekel, en lahko gre v to smer, druga pa v drugo smer. Aha. In tudi punce z zelo malimi prsmi lahko imajo manekensko kariero, lahko imajo vse. In sprav tukaj je ta element, da tudi ljudje smo si malo različni v tem, kako mi dojemamo in kako smo upleteni. Hodila sem že, vem, kaj sem hodila vprašati. A je kaka lepotna operacija, s katero se sploh ne strinjate in je ne bi nikoli v življenju naredilo? Pa ne mislim zdaj... razumem pač, ok, so neki, ne vem, prevelike prsi, ampak tako na splošno mislim, če je kakaj lepotna operacija, kaj vem, tako. Tega pa ne. Jaz ne razumem. Pa, ja, ali pa tako. To je, to da je. Je, recimo. Jaz si ne rečem pa lepotna operacija. A ja, no, no, ne, pač tako. Tako, ker tako mislim, posebno. Ne, mislim, zdaj, da bi... Mislim. Kako smo imeli prej, naprimer, povečavo meč, ali pa kaj takega. Zdaj vas pa imamo. Ne, ne bi rekel, da je se pravi, tudi povečava meč ima za omejeno populacijo, rečemo temu indikacija. Ampak tako, če vam pri vas osebno je kaj takega, da se vam pa zdi nesmisel. Ne vem, da jim prst na nogi hoče povečati, ampak kaj, ne vem. Ne, se za to, ne, ker jaz izhajam, iz tega, kar delamo in kar se dela in v bistvu bi rekel, da, mislim, bi rekel, da ne. Zdaj se ne spomnim nekaj, da bi rekel, ne, to pa, mislim, kot sam poseg. Vsak poseg ima lahko svoje mesto in rečemo temu indikacijo. Odvisno, da recimo spet od koga prihaja. Recimo, mislim, ja, ne, zdi, tudi to je. Tudi v, pa kaka je zgodba v ozadju, ne, zdaj, če bi, verjeten ti smo, ki si želi ta poseg narediti, se že zdi smiselno nekak, da si ta poseg želi, ne. Je že neka zgodba v ozadju. Ampak tudi recimo to vprašanje zdaj, ki je v bistvu zastavljeno, iz vidika, ker vse tudi estetska kirurgija vedno ima nek ta neko željo, dajmo najti nekaj pikantnega. Spravo, tudi vprašanje je bilo doktora, je kaj, kar vi nikoli ne... Ja, ker je, da je malo juicy, ampak nažalost, ne nažalost, dejstvo je, da v bistvu to so, bom rekel, smo kirurgi, zdravniki, izobraženi, tudi jaz osebno pač in vidim, če vidim neko stvar, ki jo rešujemo, rešujemo in pač ne predlagamo nekaj, kar ne obstaja. Zdaj, če bi šli, ne vem, če bi zdaj pokazali kakšno sliko iz interneta, ki je bil, ali je to, ne vem, znam, če nekaj, te pa šel nekaj, ki se je preoblikoval v alijena. Nekdo, ki se je, ne vem, ki se je pol potetoviral v črno, da vse je ružiš. To sem tudi jaz videl. Ja, to v Sloveniji, ne? Ne. A ni? Ne. To je bilo v tujini. Gospod je pač, recimo, to bi bil nekaj, kjer jaz ne bi sodeloval. Aha. Recimo, to je taka zgodba. Tako, na ta način. Ampak, recimo, kaka so pa drugač tako merila? Mislim, itak ima vsak človek tukaj za sebe, ne? Zdaj, kjero operacijo bi pa pol vi naredila ali pa ne? A to pač tako dejansko po merah telesa, ne vem, kdaj se vi odločite, da si pa ženska želi preveč, da tega pa ne bi naredil? Ko v bistvu, recimo, na področju prsi, ne, imamo mi... Loha, recimo, na prsih, recimo. Se pravi, mi nekako vedno sledimo proporcem, se pravi, razmerju. Se pravi, prsi, bomo rekel, že od nekdaj ali pa neko
uravnoteženo telo, v bistvu gre za v bistvu proporcije telesa. In prsi, obseg prsi nekako je v naravi mal manjši od obsega zadnjice. Se pravi v nekih takih idealih. To pa nisem vedel. Ja. Da. V bistvu ta nek koeficient je 0,8, je ta rešil. 0,8, 0,9, maksimalno nekje do 1. Spravo, če so prsi enako veliko kot zadnjica, je v bistvu zelo malo deklet ima tako anatomsko osnovo. A to je kao perfektno? Ne perfektno. To je pač v bistvu lastnost. Yeah. Perfekt je vedno stvar. Je kaj pa je na... Dobro, kaj vem, sem videl tudi za obraz, da imaš neke kao perfektne mere, pa da moš imeti oči tok narazen, pa to, ne vem, kakšno je pa potem za prsi naredili. Potem kao idealne merila. Se pravi, to je razmerje. Ne? Razmerje med obsegom prsi in zadnico je tako. Zdaj, ko gledamo samo obliko prsi, bradevička mora biti, mislim, mora biti. Idealno je kao tako. Je, se pravi, dejansko so naredili tudi tako anketo in študijo in članki, nekako analiziral, katera oblika prsi je najbolj všečna ljudem. Mm-hmm. So pokazali različne oblike in v bistvu pokazalo se je, da v bistvu večina volumna ali pa 40% volumna, če pogledamo z stransko sliko, je v bistvu nad bradavico, 60% je pa spode. Mm-hmm. Spravo kot neka taka piramidica, mm-hmm. spodnja oblika mora nekako slediti, v bistvu ne sme biti pod gubo. Mm-hmm. Čim je pod gubo, se v bistvu lahko tretira, da je dojkica malo povešena. Mm-hmm. Ampak zdaj se obrnemo te idealne proporcije obraza. Idealni proporcij obraza v bistvu ne pomenijo nič drugega kot neko vodilo ali nekaj takega. Zato ker, če bi bil samo en način, potem bi v bistvu ne bilo toliko, da rečemo, lepih ljudi okrog nas ali pa privlačnih ljudi okrog nas. Yeah. Zapravo, vsi mi od nas smo privlačni nekomu. Mm-hmm. Mm-hmm. Pa nobe, mislim pa, če gremo čisto matematiko, nimamo idealnih proporcij. Ker nekdo ima obrv malo bolj spočeno, bolj polne obrvi. Ker vsak zase govara. No. Ja, no, vse to. Se gledaš in vidiš, in spravo te formule ne pojasnijo čustvenega elementa, ki ga mi čutimo ob tem, ko nam je nekdo privlačen. Ampak jaz recimo sama pri sebi imam neko pravilo oziroma načelo, po katerem se ravnam, da za mene osebno je pač sploh na mojem telesu, pa tudi na splošno za ljudi je meni osebno pač ta opravičljiva lepotna operacija. Mm-hmm. Nekaj, kar ti, ne glede na to, koliko se trudiš, ne moreš dosežiti sam naravno. Naprimer. Ne moreš trenirati prsa, prsi, ne moreš ti trenirati prsi, pa boš imel večje prsi. Isto, če gremo pač na te, ne vem, kaj so fileri, pa botoksi, mm-hmm. pa to. Ne glede na to, koliko ti treniraš, jaz se lahko boljšo prehrano in za trening in s tem, da se gibaš, ohranjaš vse neko mladost, pa zgledaš boljš kot nekdo, ki bo pa, ne vem, cel dan sedel na kauču. Ne moreš zdaj vse en ti preprečiti tudi s temi kremicami in vsem, ne moreš zdaj ti preprečiti tvojega staranja. Recimo, razumem, zakaj se ženske za to odločajo. Ne, jaz osebno ne razumem pa, ker se odločajo, ne vem, za povečanje riti ali pa tisti... To pa me sploh ni lepo. Okay. Tukaj se ve. Ampak ja, pravim, jaz osebno iz svega vidika, ker jaz za to, ne obsojam nobenega, ampak ne razumem zaradi tega, ker pač vem, da pač se to da z delom recimo doseči. In zelo pomemben element je bil ta osebno. Ja, osebno, ja, ne razumem. Zdaj, če se pogovarjava o tem, kako mi v bistvu zelo hitro v bistvu poistovetimo z nekim problemom in sodimo tudi po sebi. Se pravi, zdaj po eni strani, bom zdaj malo bolj direktan, se pravi, za prsi razumeva to. Ja. Ker je bila to tudi želja od nekaj. Ja. Zdaj, želja po povečanju zadnice pa ni bila, verjetno, en od razlogov je to, ker v bistvu zadnico v bistvu imate lepo oblikovano. Ne, ampak zaradi tega, ker treniram za njo. Ampak brez genetske osnove za to, tudi trening ne pomaga. Kot je Andrej lepo izpostavil, on lahko trenira, pa meče ne bo izrastil. Ja. Tako je. In zdaj mi... Vidiš, že srav si bi tukaj pri tem argumentu zdaj. Ali pa da se vrnemo na kaj druge, kjer smo nesigurni, recimo jaz. Ne. Ampak to je, spravo, mi ne razumemo nekaj, kar v bistvu ne vidimo. Ja, ne razumemo nekaj, kar sami imamo. In to v bistvu bil zelo lep. Ja. Ne, sej tudi veliko ljudi pač ne razume moja operacija, ampak tako, pač jaz sama pri sebi mislim, to, da recimo tega, kar pač lahko naredim sama, ne bi... To. Ampak sam spet jaz zdaj to, ne, ker
ne obsojam tisti, ne obsojam, pa se noben ga ne obsojam, no, ampak ni zdaj, zdi se mi, recimo, da se za operacije, kot so, ne vem, neko, sploh ne vem, kako se pravi reče, to odstranjevanje maščobe pa to. Liposukcije, lipo to, ja. To, okay. Da se odloči ful ljudi, sploh tistih, ki imajo mogoče malo več denarja, mm-hmm. zaradi tega, ker se jim ne da delati, mm-hmm. da bi prišel na pravi cilj. Sam pač ta ne gre. Drugač, ta korelacija ne gre. To je v bistvu ja. Je liposukcija kot metoda hujšanja je izjemno neuspešna. Ja. In ne drži. To ni metoda hujšanja. Tako je. Ja, no, vem, ampak niga denarja, ki v bistvu lahko posesa maščobo, ki jo ti pridobiš s hrano. Ja. Zdaj, a kaj pa, če recimo rečemo, hodijo redno na to? Se, ravno, ker v bistvu ti, ko način, zato govorimo vedno o preoblikovanju telesa, zato govorimo o liposukciji. Ja. Se pravi, namen tega je, da v bistvu nekatere regije na telesu, bom rekel, so bolj nagnjene k nabiranju maščobe. Uh-huh. Zato imamo tudi te postave. Nekdo imamo, zato imamo postavo jabučka, ne? Uh-huh. Se pravi, to je nekdo, ki jim temu rečemo centralni tip debelosti, to je rečemo tudi moški tip debelosti, ali pa zdaj bolj slikovito ta pivski trbušek, tako rečemo. Če odzadi gledamo gospoda ali moškega, vidimo, da v bistvu je, ima močna meča, definirane muskulatura, ampak potem, ko se obrne na stran, pa vidiš, da je v bistvu soček. Ne? Yeah. Mm-hmm. Se pravi, gre za to, da se maščoba nabira v centralnem delu, se pravi, pod trbušno steno. Potem imamo pa obliko hruške, kjer so v bistvu, kjer se večina, to je ponovat pri dekletih, to je pa ženski tip, da me rečemo, nabiranje maščobe, je pa da v bistvu okrog bokov in zadnice. Uh-huh. In gor so ponovat suhi. Spravo, tukaj gre za genetsko oblikovanje telesa. In zdaj, kaj mi lahko naredimo, je pri nekomu, pri kakšni hruškici, ne da tako rečemo, kjer se nabere preveč okrog bokov, lahko mi del tiste maščobe odstranimo in v bistvu zato oblikujemo telo in se maščoba tam ne bo več nabirala. Kako ne? Bo manj. Zato, ker mi telo naše ima ko odrastamo, enkrat končno število maščobnih celic. A ja, to se je konča? Konča. Je kaj pa, če se naprej rediš? Se povečujejo celice, ki so. Spravo, a ne pa... Zato je mogoče, izkoristimo še ta moment, se ne, spravo, če se ti rediš v najstništvu... Celice uničijo? Če odstranimo. Mislim, pač... Njih več. Njih več, ker jih odstranimo. Se pravi, zato pol ni možnosti, da se zrediš. Ne rediš se tam več tako, kot si se prej. Ampak ti se pa še zmer lahko rediš. Ja, na drugem, pač drugam gremo. Mogoče bi sam to še to izkoristil razumevanje. Uh-huh. Če se ti kot otrok zrediš v fazi rasti, v najstništvu, takrat telo povečuje svojo telesno težo in nabira odvečno maščobo z delitvijo celic. Aha. Spravo, ti imaš potem, takrat se rediš na način, da povečuješ število celic. Ko ti enkrat končaš rast, pa se rediš na način, da se tvoje celice povečujejo. Kaj je zelo pomembno, če se ti zrediš v najstništvu, boš imel bistveno večjo možnost, da si potem debel kasneje, zaradi tega, ker imaš ti več celic, ki v bistvu bolj nabirajo to maščobo. Damn, to mi pa nikoli ni bilo jasen. Zato sem izkoristil. To mi pa nikoli ni bilo jasen. Hvala. Ne? Tole pa je bilo res... Res, ja. Zato so otroci, ki so prekomerno prehranjeni, bojo imeli 100-krat več težav, kot nekdo, ki potem se zredi kasneje. Se pravi, je zato mogoče nekomu, ki je bil kot otrok že debel v odrasli dobi, pol bolj težko vzdrževati dobro ja. Postavo? To je zelo jasna povedala. Eto, vidiš, koliko mi je težko. Jaz sem bila bucko. Jaz sem bil v skuševalni šoli. Jaz sem bil pa ljubiteljski. Jaz sem bil pa tudi malo... Ampak veliko... Nisem bil v skuševalni šoli, ampak pač v bistvu sem bil malo zalitne. Če gledam slike do šestega. Ja, jaz nisem bila glih najbolj... Ampak to je normalno, drugače. Tukaj tudi zdaj mešamo. Ne mešamo. Pomembno, da se ne... Noben od najo niste bil debel, kar rečemo v bistvu otrok. Zalitost, če pogledamo tudi dinamiko, kako v bistvu mi gremo. Tudi če pogledamo, da rečemo fante zdaj. Fantje, dokler ne grejo v puberteto, tisto, dokler ne začnejo mutirati, do takrat imamo v bistvu je naš... Zdaj tukaj morate malo mi dopustiti neke strokovne, ker niste dodeteni, če 100% se pogovarjamo, če kakšen endokrinolog bo gledal, da me ne bo tepo. Ne, ampak koncept je ta, da v bistvu ti postaješ moški potem kasneje in ko začneš ti mutirati, začneš rasti. Mislim, takrat zrasteš. Mm-hmm. Se pravi, fantje rastejo relativno pozno, ker zato v osnovni šoli
si v bistvu nizek, majhen, mm-hmm. lahko si tudi malo bolj zalitko, ampak potem, ko začneš ti rast, začnejo mišična masa, višina, vse to nekako funkcionira. Temu rečejo, da te kao razpotegne, ni to. Nekaj tazga. Ja, no, to, to. In zdaj, če se pogledam, če se vrnemo nazaj, smo imeli vsi eno tako neko dinamiko, ki si lahko, bom rekel, mislim, ki si jedel, se pravi, to so pač kobilce, ne, tako rečemo, in se nič ne pozna, zato ker ti rasteš. Pred dekleti gre pa kontra. Pri dekletih pa v bistvu one pa rastejo in potem so v tistem nekem ranljivem obdobju, ki lahko, ko so punce malo bolj zalite. Ja. V fazi doženstvenosti in potem kasneje, zdaj ne bomo v letih postavljali, ampak pol pri 25, 26, 30, pa v bistvu tudi obrazek, ne, obrazek, ki ima polna lička, se v bistvu začne malo, da reče ta tista V oblika, ki jo dobivamo, ker se lička začnejo nekako usihati. In ta oblika je malo drugačna. Zdaj, da se pa vrnemo se zdaj na bistvo vsega tega, je, da zalite obline ne pomenijo prekomerne debelosti, tako rečemo. Yeah. Je pa res, da takrat je v bistvu en tako ranljivo obdobje, ker je lahko v pretirano telesno težo ali pa v bistvu ne eno. Ampak tako, da se vrnemo pa še dva koraka nazaj, preoblikovanje telesa v odraslosti ima smisel, mm-hmm. ker v bistvu mi tiste maščobe, ki so tam, kjer nam delajo, kjer so trdovratne, to je pač je ta ledvena regija. Kritične točke. Tako kritične točke. Za vsa točke. Kritične točke. No, ja. To in to mi lahko zelo lepo rešimo, ampak problem pa je, da mi pa s tem ne zmanjšamo kapacitete shranjevanja maščobe, samo ne na tistem mestu, ker pač se bo to še zmeri poznalo. Hujšanje, da gremo še malo matematike, da vključimo. Spravo, mi če odstranimo nekaj omejitev okrog 5-6 litrov, da rečemo, ko odstranimo. Zato, ker ko mi delamo liposukcijo, vedno gre zraven tudi nekaj rdečih krvničk. Uh-huh. Spravo, zdaj, če je tega preveč, v bistvu ti posredno lahko izgubiš kar nekaj krvi in to je ta neka omejitev v samem posegu. Ampak zdaj, če mi rečemo, da smo odstranili 5 litrov maščobe, ne? Maščoba je lažja od vode, ne? Uh-huh. Kar pomeni, da v teh 5 litrih maščobe ni 5 kil, ampak je nekje, da rečemo, zdaj na pamet govorimo, 3,5 kile. Uh-huh. Potem dejansko, ko pride nekdo, yeah. pa ko gre stran, yeah. ima 3,5 manj kile. Yeah. Toliko se to pozna. Ampak to je v bistvu nič. Ne? Ja, ampak tako. Ampak tako. Ja, se pravi, ti neposredno odstraniš lahko 3,5 kile. In tudi, če delamo abdominoplastike, je tudi tist kožni, oziroma kožni, je tudi nekje lahko od 800 do 1500 grama. Se pravi, ti prideš lažji 4 kile na 70 kil, uh-huh. kar ni v bistvu nič, ne, če tako pogledamo. Če ne piješ vode, v bistvu si v parih nihaš za 4 kilograma. Se pravi, so pol tudi strije s tem povezane? Ali to je pa spet druga stvar? Ne, strije so pa bolj v povezavi spet s hormonskimi spremembami. So mislila, da je tudi zato, ko se pol celice sirijo, ne pa da je več celic nastaja. Strije nastane zaradi tega, ker v bistvu pride do razpoka v usnici. Se pravi, usnica je del kože, ki v bistvu drži. Razumem. Usnica je zato, ker dejansko je usnje je iz dermisa, usnice, pač živalice, iz katero uporabljamo. In to je tisto, kar, ko tisto poči se vidi v bistvu strija je povrhnica, ki nima podpore spodi usnice. Pri ženskah se ful velikrat zgodi, no, pri ženskah sem jaz slišala, ker sem ženska, ne? Okay. Da v bistvu, da se velikrat zgodi, da ti enkrat začneš z operacijami, uh-huh. da pol se ne znaš ustaviti, da ne veš, kaj ti je. Recimo že pri teh ženskah, ki so se tudi povečale prsi, ful, pri vseh pol slišim, jo, sam je žal, da si nisem še dala eno velikost večje, kakorkolno. Ja. A je res, da se težko, kaj naredite pri tistih, ki se ne znajo ustaviti, evo tako, ki bi pol veden še pa vidite. Yeah. Jih ustavimo. Ja. Jaz jih znam ustaviti. Ne. Spet, da se vrljamo. Zdaj, tudi ta, joj, zdaj mi je žal, da niso, da lahko bile malo večje. Yeah. Zdaj, v tem se skriva, v bistvu je, eno je, mu rekel, izraz nekega mnenja, drugo je pa frustracija. In v stavku, joj, lahko bile malo večje, ni nobene frustracije. Se pravi, ni nekaj, kar v bistvu, če se ti spet ne moreš. Ampak lahko bi dale malo večje. To je, mu rekel, nek stav, ki je, v bistvu, ki ga lahko apliciramo kjerkoli. Yeah. Se pravi, jaz kupim avto, ne, ki ima pač, da bomo rekel, 250 konjev in ga voziš en teden in rečeš, lobi mi malo več konjev. Vse to je skozi tako. Pa vse to smo ljudje, ne? Tako, se pravi, lahko bilo vedno nekaj tako. Ampak spet, ali je zaradi tega ne morem funkcionirati, yeah. in še odgovor na to, pač lahko damo tudi večje vsadke.
Zdaj pa potem naprej. Večji vsadki lahko pomenijo tudi dolgoročno bolj vpliv na tkiva. To je pa tisto, kjer se mi potem vodimo ta razgovor ali pa pogovor. Spravo, teža vpliva na in na staranje, na povešanje in na obliko dojke. Spravo, večje ko je vsadek, bolj zaznamuje in bolj vpliva na ta del. In zdaj, mi lahko, ko damo vsadek, se koža in tkiva prilagodijo. In če damo večji vsadek, se bo koža in tkiva spet prilagodila. Ampak se ne bo prilagodila, da se bo zadebila, ampak se bo več stanjšala. Kar pomeni, da čez 10-15 let bo ta tkiva vse tanjša in tanjša. In zdaj, ko dobivamo večje in večje prsi, potem v enem trenutku pač je treba vedeti, da to ne vodi v neko dolgoročno zadovoljstvo. Zdaj, spet, obdobja v življenju nam zaznamujejo tudi neke odločitve, ki jih sprememo. In zdaj, ko si ti mlad, mogoče se tlej te tovaža, mogoče še lažje, da spravite tovažica, ki je v bistvu, ki je na nekem takem seksi mestu pri dekletu, ki je star 25 let ali 18 ali 29 ali kakorkoli let, ne, je drugače, ima drug odziv, kakor potem, ko si star 90 let na tem istem mestu. Razumem, va? Ja. Se pravi, zdaj mi, če rečemo, da večje prsi mi pomagajo, da rečem, mislim, zdaj bom rekel tako, ko smo Srbijo preomenali, ne, pač, če si ti pevka v Srbiji, v bistvu težko, da rečem, prodreš na sceno, zdaj bom res tako banalno. Ja, razumem. Prodreš na sceno, če nimaš nekega videza, če imaš nekega videza, ki mu... Se je pela silikoni, nekaj. Ja, ampak se verjetno tle je bila zelo, zelo skladna v skladnik. Če se je za to odločila, ne vem. To lahko ampak, rekomat, kupila sem silikone. Tako? Ta drugi upa, ti kolejo večje silikone. Ja, treba ju mi večji. Tako da, in to je, spravo, tukaj moramo tudi vedeti, kaj dajmo na tehnico. Spravo, za prehodno zadovoljstvo, ki je, ni pa trajno zadovoljstvo. In zdaj potem, ko mi damo velike vsadke, vedno obstaja tudi možnost, da damo spet manjše vsadke, ampak takrat moramo potem tista tkiva, ki so se raztegnila, preoblikovati. Tako da, to ni, je nek... Ni to kar tako, ne? Ja, tako. Ni to kar... Točno to. Ja, tudi dekleta, ki imajo, dekleta v Srbiji, ki imajo zelo velike prsi, niso to v enem posegu naredili. Ampak gre za proces. A ja, to ne moraš prav iz prve? Ne. Zato, ker je... Ne, mora se ti vse meni tako. To logično, mora se raztegniti, pa... Tako, prilagoditi mora sprejeti vsadek, ne, zato ker pač je to neka taka. V glavnem, zdaj, ko ste za toliko časa s nami, bote ostali še kar do konca, tako da bomo še zadnjo zgodbico skupaj pokomentirali. Ker sem že malo prej navezala na njo, sem kreten, ker sem včeraj plačala povečanje ustnic. Ne vem, še pa to zdaj glasujemo. Ja, meni je tako, jaz sem tukaj bila ful razdvojena in še kar sem, ker sem še vaše argumente slišala in tako, zdaj pa še video poslušita. Rada bi še mnenje ostalih na tole situacijo. Veliko ljudi je jeznih name, ampak to sem naredila, da pomagam svoji hčeri. Hči Rebeka je stara 17, že od svojega 10. leta se pritožuje nad svojimi ustnicami. Njene ustnice so bile lepo oblikovane, ampak so bile res tanke, takšne ima po svojem očetu. Več let so se iz nje zaradi tega norčevali, že večkrat je jokala zaradi tega. Mislila sem, da se bo to spremenilo, ko bo starejša, vendar se ni. Rebeka živi s svojim očetom in mačeho, ker sama ogromno potujem zaradi službe. Ampak, če sem v mestu jaz, potem je kakšen teden pri meni. Zelo sva si blizu, zaupala mi je, da že zadnji 2 leti varčuje za ustnice in prišparala je že res veliko denarja. Imeli sva iskren pogovor in odločila sem se, da ji bom jaz plačala povečanje pri dobrem zdravniku. Podpisala sem dovoljenje in naredila si jih je. Zdaj je Rebeka zelo srečna in njene ustnice so ji končno všeč. Res so ji izenačile obraz. Ko je bil čas, da spet zapustim mesto, sem jo peljala nazaj k očetu in on je znorel. Opravičila sem se mu, da ga nisem vprašala za dovoljenje, ampak to je zato, ker sem vedela, da bi mi prepovedal. Rebeka si je to res želela že več let, ampak bivši se je vseeno kregal, da je otrok in ne ve zares, kaj si želi. Seveda je na koncu celi družini povedal, kaj sem naredila. Vsem se zdim nora, ker sem hčeri dovolila lepotno operacijo in prepričujejo ga naj mi omeji oglede oziroma obiske. Mislim, da nihče od njih nima empatije do Rebeke in so veseli, da me lahko obrekujejo in sramotijo zaradi tega mini estetskega posega. Rebeka bi si v vsakem primeru naredila ta poseg, sama sem samo želela zagotoviti, da je narejen dobro in pravilno. Torej, ali sem kreten? Mene prvo zanima, par stvari me zanima. Prvo za doktorja, a se to smatra kot manjši poseg? Torej, povečanje ustnic? Ja. Na 1 do 10? Ja, mislim, ja. Koliko je to? 1 do 10, koliko bi rekel?
intenzivno, koliko je nevarnosti, koliko je... A ja, mislim, dajmo reći, ne, štir. Štir? To nima? Ja, zato ker... Nije cela pet. Nisam še bila. Ne, zaradi tega, ker dejansko je, mislim, lahko narediš kar neke škode. Vizualne ali tako? Vse, vse sorte. Zdaj recimo, mislim, tudi usnice, pojačava usnic ni tako nedolžna stvar, v bistvu, če pride do zapleta, ki so redki, se pravi, če v bistvu pride, če hialuronsko kislino vbrizgamo v žilico, lahko pride do težav in moramo znati odreagirati. Zato te posegi niso čisto za vsakega in za vsakakšno okolje. Spravo mi tudi, ko to delamo, imamo vedno v hladilniku že pripravljeno hirinidazo, če pride do tega, da lahko stvari raztopimo. To se spet ekstrem. A ja, ker to se strdi, ne, hiter? Ne, če se zamiši žila, v bistvu lahko usnica izgubi svojo prekrvito in pač lahko to dolgoročno naredi kar velik problem. Zdaj, če rečemo še to, zdaj, če uporabimo še napačna polnila, če pravim, trajna polnila. Prav ta zgodba je mnogo bolj kompleksna, kot v bistvu si ljudje in predvsem tudi punce predstavljajo, zaradi česar opažamo izrazit trend, da se to dela vse posod. Ja, zdaj, to sem jaz opazila, da je to zdaj, ja. Zato sem rekel štir. Ja, ne zdaj, da se kdo razlizi, sam fulje poplava zdaj tega, ki pač, ne vem, z saloni. Pač se mi zdi, da ful velik pač že zdaj je tega, da delajo usnica. Ne? A ja, tako da delajo? Mislim, biznesi, ne mislim, da nimajo zdaj licenc ali pa karkoli. Ne, pač tukaj, mislim, saloni nima licenc. Tukaj ni treba nič kaj preveč zmišljati dejstvo. Mislim, saloni. Pač mislim, verjetno, kad delaš usnicu, vse en moraš imeti nekoli. Ta del se ne bomo spuščali, ampak delo v salonu, delo v hotelu, se pravi, noben hotel nima licence, noben hotelska soba nima licence. In izvajalci, ki tam delajo, imajo redko licenco. A to sem že tudi slišala, da se dogaja, ja. Ja, kaj je v hotelih, da to delajo? Ja, da pač ti malo, sicer malo manj plačaš in se dobiš v enom hotelu in to ti naredijo. To smo izpostavili ključno. Ja, kao tako z enemu se zmenaš pač, prid v hotelu in pa what tako. The fuck, niš. Ja, to sem že slišala in prav slišala sem za en primerno, kaj punca slati. Ja, sicer ne poznam osebno, ampak tako pol, kaj slišaš. Ne, mislim, te zgodbe je zelo veliko in, ampak spet, zato je pomembno. Mislim se tudi, da gremo v avtomobile, ne? Tudi kdo kupuje avto od nepreverjenega proizvajalca, oziroma prodajalca, lahko pa kupaš tudi v salonu. Ne, se to. Vedno tukaj je ta pas, spet so stroški. Se pravi, na meni je ta, da hočeš vedno znižati neke stroške in v bistvu zaradi tega si pripravljen sprejeti neko določeno tveganje. Ponavadi je tako. Problem pa je v tem, da v bistvu, tudi socialni mediji so nekako to pokazali ali pa približali povečavo usnic, da je v bistvu, da vsak bi to lahko imel in si, da rečem, zaslužil, ne? Ampak zdaj, če rečemo, da greš k izvajalcu, ki ima vse licence, vse, pač cena ni ista, kot, bom rekel, ja, narediš to v salonu. In potem ja, rečeš, ok, sem moja prijateljica dobila, ima dobro izkušnje, ima dobro priporočilo in to je to. Ja, mislim, no se že izvedi, kaj čistko davkov in vsega je logično, da pač, če boš pri nekomu, če že zdaj tako licenca, pa si z nekomu, ko ima dejansko ordinacijo, plačuje najemnino ali kakorkoli, ima nek strošek s tem, da bo pač višji, kakor z nekom, če se dobiš pač za čoškom, kjerkoli. Pa pač, tudi experience je tukaj, ne, tako. Ja, itak, pač vse izkušnje licence, da o tem sploh ne govorim, ampak že tako iz samih stroškov. Kar bi jaz, stroški zdaj tukaj nisem, ampak ne govorim samo o tem, da je motivacija deklet, je, da v bistvu znižajo svoje standarde, zaradi tega, ker želijo nekaj prišparati. Zdaj v samo matematiko ali pa poslovodenje tega je v bistvu tukaj konkretno ne, je čist druga tema. Ja. Dejstvo je, da v bistvu, ko ti greš nekam, kar bi jaz apeliral tudi na vse punce, tudi če grejo nekam k nekomu, ki je zelo pomembno in kar v bistvu tega ne zavedajo, je, da v bistvu ne vejo, kaj se jim sploh vbrizga. To je glavno, spravo, to je ena, to bi hotel izpostaviti, prva stvar. Spravo, kdorkoliko, če si vbrizgaš nekaj v usta, moraš vedeti, kaj ti je bilo vbrizgano. Ja. Zato, ker potem kar pa potem še se pa mi soočamo je potem, aha, jaz sem pa zdaj punilo in zdaj ne sploh, kaj mi je dal noter. Oh. In običajno je to nekaj, kar ni prav kvalitetno, ali pa najslabše, da pa je trajno. Tako, spravo, to je nekaj. Ne, mislim, zdaj pač vsi se nekako želijo znajti v življenju, kar, ok, jaz osebno se tega ne bi posluževal, ampak zato ne moraš soditi po drugih. Ampak ja. Tisto, kar je pomembno, je, da vsaj veš, kaj so ti notri brizgali. Sam je pa spet malo drugač, če recimo ti pri nekomu kupiš za nič pokvarjen avto, ker ne veš... Ja, tega lahko vedno vrneš. Ker, ja, ki ga lahko vedno vrneš, ja. Ker pač
to, kar je pa v tvojem telesu, oziroma kar pa delaš v tvojem telesu, je pa spet malo drugače. Tako da tukaj ja, je treba res paziti, na koga se obrneš, kam greš. Pa mogoče tudi neverjetno prvo žogo. Tudi če je z posamezno estetiko vse uredno, če vas ni prepričala, pač na več posvetov in tako. To je tudi vedno dobro. Ja, to je vedno da imaš več. Tukaj je mogoče ena da rečem, neko past, ne, priporočila. Spravo, priporočila včasih so iz osebne izkušnje, včasih priporočila so pa iz, da mora reči, poslovne žilice. To je treba tudi malo vedeti. Ja. Spravo, obstaja nek profil ljudi, a ne, ki v bistvu, da rečemo zdaj novači, ne, ki sodeluje z nekim izvajalcem in v bistvu, aha, lej, če priješ tle, dej, veš, on je ful dobra, dej se dobimo tam in tako. Ne, ja, in zdaj, to priporočilo je včasih lahko zaznamovano z poslovno žilico, zaradi tega, ker v bistvu je to priporočilo, če se podmaš, potem plačano. Uh-huh. Kar spet je nek naraven, vsi hodimo v službo za to, da v bistvu si omogočimo neko življenje. Ampak ta del, se pravi, tist garancija te kvalitete ni vedno samo iz ust do ust. Najboljše priporočilo seveda je iz ust do ust, se pravi, nekdo, ki ima dobro izkušnjo, se pravi, bomo rekel, zdaj mi dva, ker sva sodelovala, jaz sem izpolnil vaše pričakovanja, vse je šlo v redu, kvaliteta je bila super, boste vi priporočili, bom rekel, svoji prijateljici. Ne? Zdaj, kje bi bil to bil problem, ne? Če bi se rekel, aha, jaz bom zdaj vam plačal za to, da vi priporočate to in zdaj, ker vi to priporočate, bo vam midva neko korist. Pa da spoh ne bi naredila, pa da priporočala kaj. Ta del je pa, to je ta del je pa še bolj absurdno. To je najhujši. Ja, ampak ja. Tudi se dogaja. Ampak... Zbrav, jaz te priporočam, jaz se grem drgam, zato ker ste denarje, ki sem ga zaslužil, grem rač vada v preverjeno kliniko, ampak pite, bomo šli tja. Zdaj malo pritiram ravno zato, da se naredi vtis, če mogoče to posluša, da malo tem razmišljam. Ne, sej pač je, da sploh, zdaj, ker se toliko sploh mladih pun za to odloča, ker pač vemo, da finančni element je dosti pomemben, ni, ja. Ja, dobro, pač finančno ni zdaj to spet nekaj, kar si lahko prvoščiš, da z enim dnevom dela, ne, rečemo tako. Pač ja, da je pač pomembno mogoče, da pa počakaš kako leto dlje, da pač res imaš našparan kukorkol, pa da res lahko greš k nekomu, ki ti bo uslugo, ki ti bo storitev res v redu naredil, kukor pa pač, da greš k nekomu, ki nikoli ne veš, kaka bo posledica tega na tvojem telesu. Zato je fajn, mislim, zato tudi je treba se posvetovati. Ja. In tukaj recimo, kaj je tudi tak mogoče refleks ali pa lastnost, ker tako organizirano se tako, da jih je več deklet skupaj. Ja, ponavadi tudi. In zdaj, ko gre več prijateljstja, ja, se med sabo malo spodbuje. Le, ja, jaz sem, jaz sem una in potem, ja, da bomo, zdaj bomo šli vsi skupaj, se potetovirati, spet tetovaža tako. In zdaj mi smo na Tajskem, imamo se fajn, ej, dajmo si nekaj zapomenti, cak, jaz ne bi nikoli razmišljal o tetovaži, ampak zdaj, ker jih je pet, ja, en majhen, cak. Tako imam tudi jaz tatu, drugače. Ok. No, in govori, se pravi, nije, zato je, po eni strani je socialni mediji in vse te nam omogočajo pristop ali pa razmišljajo o tem, da je to vse bolj dostopno in to. Ampak zdaj ta zelo tanka črta je tem, da v bistvu lahko hitreje nekaj prestopiš. Po v bistvu, največji problem je, da v bistvu narediš nekaj, kar očistar ni poti nazaj. To so trajni filerje. Če bo tehal mesič tega, da si obrizgaš trajnega filerja, pa smo v bistvu veliki. Sem jaz ful hvaležen za ta. To ne priporočate. Absolutno. Ful lep izraz je. Trajni filer pomenijo trajni problemi. Trajni filer so trajni problemi. Če se zdaj mogoče da malo vrnemo na zgodbo. Na zgodbo. Ja, ker smo jo čist zašli. Tukaj bi jaz izpostavil, tukaj ste zdaj, bom rekel, je spet veliko plasti in kontekstov. Ja, ne? Jaz osebno, ampak nisem starš, jaz osebno s tem primerom nisem videla pač toliko velikega problema, da je zdaj to mama pač pomagala hčeri. Zdaj spet ne vem, koliko se lahko 17-letni otrok edin odloči, da pač bo to zdaj res hotel, ne. Ampak še večji problem sem videla v tem, da pač se ni z drugim staršem posvetovala. Ja, to je, meni se zdel večji problem. Mislim, tudi to, da je zdaj to tej 17-letni hčeri naredila. Kaj bi vi naredili v takem primeru? V tej isti situaciji, okay, pa zdaj vi kot kirurg itak sploh ne morate vedeti, da se ni z očetom mama posvetovala. Če bi bilo bolj vsebem. Ampak, če bi jaz bil izvajalec, ne, da ste vi izvajalec in da pride mama za 17-letno hčerko. Ampak je zdaj vsa ta zgodba v zadi, kako ona že 10 let si to želi.
Ja, mislim, zdaj tle imamo, tle, noče se odpreti preveč široke teme, ampak zdaj kaj si mi želimo, ko smo otroci, ne? Ja. Jaz si želim konja. Jaz si želim imeti ful veliko hišo. Jaz si želim imeti, ne vem... Velika meča. Recimo, ja. Ampak... Zato je ta dejstvo, da ti v nečem razmišljaš dolgo let, ne? Ne pomeni, da v bistvu razmišljaš dobro o tistem, kar je. Razum. Pa, ta lep angliški izraz time and place, there is always time and place. Zdaj, pri 17 letih, da pač nekaj oblikuje ali pa delaš na svojem, pač razumeš to željo. Prav nekdo, ki ima, bom rekel, postavo, ki si ne želi, pač ja, ampak ti živiš, v bistvu je neko šimer, bom rekel, živiš celo življenje. In zdaj tudi, recimo, povečava ustnic z hidronskim polnilom, pomeni, da če pri 17 narediš, ustnice redko držijo več kot eno leto, radi še ni, kar pomeni, da v bistvu je to neko bremenitev, ki je. Zdaj, če pogledamo, kako bo ta ustnica se oblikovala v dobi njene rasti, ker ona še ni čisto končno zrasla, kako se bo oblikoval njen obraz, potem, v bistvu tega iskreno zdaj nimamo še ni tako veliko razjasnenega na tej temi. Ne? Tisto, kar in tle je zelo veliko plasti, ki jih je treba upoštevati in konkretno tle mama je naredila neko bližnico, ki je verjetno tudi zaradi tega, ker imela ona slabo vez, ker ni tam, se hotla odkupati, podkupati jo. Tako, zato je malo taka shady zgodba. Ampak jaz, moje mnenje je, da v bistvu pri tako mladih in mladih osebah v bistvu to ni primerno zaradi tega, ker ne znajo dati in oceniti in presoditi vrednosti, kako vpliva na prestrenjo. Se pravi, tudi če bi zdaj prišla ona, pa ne vem, zmišljam si, čez en mesec, ki je stara 18, pa legalno bi pač se lahko naredila. Je to nekaj, kjer se mi je pogovarjala in ta pogovor bil isti. Ja. Sam, da ne je bilo soglasje mame, ampak jaz bi rekel, da verjetno. Pa se je že kdaj zgodil, ker recimo je Andrejeva mami imela no, tak primer, sicer ona dela v zlatarni, pa so preuknjeno v šesto in so se pol starši pršel kregat, no, ampak se je že kdaj zgodil, da ste opravili nek lepotni poseg, sicer itak odraslemu človeku, ampak da se je pa staršem zdel, da je bila punca še vsem premlada, pa so pršel pol se kregat nazaj. Ne, tukaj je v bistvu to sprav odločitev, ki je za ta poseg, ki je samostojna. Ja, ja, se je to, razumem, ja, ampak če odrasel, ki pri odrasel človek, pač je odgovoren za neodgovoren, pač ja. Ja, za se odgovarja. Odgovarja, oziroma svoje, je gospodar svoje usode. Ampak sej vem, ampak smo in tisti, še starši, zdaj starši nimajo nobenega vpliva, lahko, ampak to je njihova zgodba potem. Ja, ampak to je njihova zgodba. To se vas ne tiče, pol, ne? Mislim, ja, vem, če bi prišlo do tega, bi se o tem pogovarjali, ampak bom rekel nekaj, da smo zdaj tehnični, pravno formalnih posledic, pa tlele. Ne, to vem, ampak tako, ker vem, da odnosi so vedno zapleteni, no. To pa ja. Starši vedno, mislim, doskrat mislijo, da... Če bi prišlo do tega, da starši ne vejo, da si je punca povečala prsti, pač pomeni, da oni med sabo ne komunicirajo na način, ki je bil zelo zgleden. Ja. In mi v komunikaciji, vprašanje je, ali je vaša okolica v institut seznanjena. Ker mi imamo dejansko dve skupini, ki se največ odločajo za prsti. So mlade dekleta med 18 in 25 letom, ki v bistvu nekako lahko zdaj so samostojno odločajo in v bistvu si že izpolnijo svojo dolgoletno željo. Druga skupina pacijentk je pa po nosečnosti, ko se dojke spremenijo. In zdaj seveda, ko si ti 18-19, je tudi tvoja okolica, je fajn, da je seznanjen in redko so punce v stalnem razmeri, da imajo svojo novo družino in se svojim partnerjem v tem pogovarjajo, ampak so ponavadi starši vpleteni. In tukaj je zelo pomembno za njih, da imajo spodbujevalno okolje. Yeah. In če jaz, to je moje tudi vprašanje, kako pa je, kdo bo za vas skrbel po sami operaciji. Mm-hmm. In potem, če je odgovor na to, ja, jaz bi to rajš skrila, mislim, skrila, da ne bi to povedala ostalim, potem imava mi dva izčrpno pogovor o tem, zato ker po sami operaciji vedno rabiš podporo. Ja, se je Andrej videl. Mentalno ali pa fizično, ne? Oboje. Ja. In ti, če si ti v nekem nastavku, kjer v bistvu ti imaš malo slabo vest, zaradi tega, kako boš to potem, je tudi cel ta proces je čist drugačen in bistveno bolj napet in v bistvu ni zdravilen, kot bi bil. Ja. In kar pomeni, da se odmikamo od tistega, kar je naš osnovni namen, in to, da se vi boljše počutite v svoji koži, ker se ne bo boljše počutila v svoji koži, mislim lahko, da bo, ampak je tukaj je zelo pomembno, da razumejo, da rabijo suporti v okolje pri operativnih posegih.
Strinjam. Ful smo se zagovorili, ampak mislim, da je bil tak izčrpen podcast, da se vsak lahko nekaj iz njega nauči. Veliko novih informacij. Še Andrej se je naučil. Še jaz sem se naučil par novih stvari. Delal bom na svojih mečih. Vse naprej. Ne bo šel na operacijo. Ni predaje. Ni predaje. Točno tako. Najlepša hvala, ker ste se nama pridružili. Meni je bilo ful všeč. Najlepša hvala za vabilo, tudi meni je bilo zelo fajn, da se pogovorimo, bom rekel tudi z enega, bom rekel, za mlajše perspektive in v bistvu je zelo pomemben element, da v bistvu te neke ideje, da se malo, bom rekel, razširijo tudi v populaciji, ki mogoče nima dostopa do vsega tega. Jaz pa vem, da sem za mlado populacijo velikrat dolgočasen. In upam, da dobro. Dobro je bilo, mislim, ne. Vem, ker jaz se potem spravim v fokus, zato ker sem že pri 25-ih imel pač fokus, le, in se včasih malo bolj. Mislim, da je za spremembo en tak res poučen podcast, ja, da z nami rečemo tako. No, pa smo tam. O zanimivih temah poučen. Ja, še vse en je zanimivo, ampak je poučen, ja, da zdaj ne, nimam jaz sam svojega znanja iz TikToka tukaj, ker ja. Sem se naučila na TikToku. V glavnem, najlepša hvala, ker ste nas spremljali. Če imate kake svoje zgodbice, nam jih napišite na pinkmessbygaja@yahoo.com. In to je to. Najlepša hvala gostoma. Pa se vidimo naslednjo nedeljo ob 10. Aj, čau. Čau.